Toliko plusov že dolgo nismo dobili v enem samem avtomobilu. Namreč govorimo o avtomobilu, ki ima 7 sedežev, ki je zelo prostoren, se pravi, bo cela družina lahko spokala vse, kar rabi na izletih ali pa celo na dopustih. Govorimo tudi o avtomobilu, ki je terensko štrapacen, se pravi, se ne ustraši makadamskih voženj, pa tudi na asfaltnih cestah in celo na avtocesti pokaže kar spodobne vozne lastnosti. In po vrhu gre za avto, ki je cenovno dostopen. Govorimo o Daci Jogger. Torej, te začnimo kar s tema dvema sedežema. Seveda gre za zadnja sedeža v avtu in za razliko od drugih 7 sedežnikov pri Daci Jogger zadnja 2 sedeža lahko vzamemo ven iz avtomobila. Ne poklopimo jih v dno prtljažnika kot pri drugih avtomobilih. In seveda, to po eni strani je slabo, zaradi tega, ker jih kdaj pa kdaj tudi ne boste imeli pri roki, ampak po drugi strani sedeža tehtata komaj 10 kg in prenašati ven in pa noter v garažo ne bo prav velik problem. Ko tista 2 zadnja sedeža odstranimo iz avtomobila, pospravimo v garaži, dobimo tukaj za 708 litrov prtljažnega prostora, seveda merjeno po tistih klasičnih meritvah, se pravi do police. No, širina tega prtljažnega prostora je 1 meter in do tistih prvih 2 sedežev sta 2 metra, se pravi 2 metra krat 1 meter in verjetno so tisti bolj iznajdljivi avanturisti že začeli kalkulirati, kako bodo tega joggerja spremenili v spalni avto. No, je pa na tem mestu smiselno povedati, da je jogger bolj podoben Loganu MCV, če se ga še spomnite, kot pa tistemu Logiju, ki naj bi ga ta avtomobil nadomestil. Namreč, vendarle je ta avtomobil nekoliko bolj karavanski, se pravi, ta višina je manjša kot pa pri Logiju. No, jaz mislim, da lahko damo kljukico, da Dacia Jogger sprejme 7 odraslih potnikov. Naj na tem mestu povem, da je nosilnost tega joggerja kar 657 kg. Torej, če ne upoštevamo prtljage, je lahko vsak od teh 7 potnikov težak kar 93 kg. Dodamo še to, da so sedeži zadnje vrste višje nameščeni kot pa sedeži druge vrste in teli sedeži druge vrste so višji kot pa prednja 2 sedeža. Se pravi, sedimo kot recimo v kinu ali pa v gledališču, če želite. Zdaj, smisel je to, da se tukaj zadaj ne počutimo tako zelo utesnjeno, tako zelo klaustrofobično. Je pa res, da je vseeno te besede treba vzeti malce z rezervo. Da ima ta avto res zelo dolgo medosno razdaljo, no to se med vožnjo zelo čuti. In prav to nas je spomnilo, da ta avtomobil ni nadomestilo za enoprostorskega Logija, ampak za tistega nekdanjega Logana MCV. Namreč v ovinkih se ta avto obnaša povsem enako, kot se obnašajo tisti podaljšani Mercedesovi karavani, tisti, ki jih uporabljajo reševalci. Kar se opreme tiče, pa tukaj res postane jasno, kje Dacia pridobiva cenovno sprejemljivost. Namreč tu je funkcionalna oprema. Recimo imamo elektronsko ročno zavoro, imamo avtomatsko klimo, imamo klasičen tempomat. Nimamo pa recimo tiste šminke, ki jo ponavadi dobimo recimo s tistimi animacijami v digitalnih merilnikih. No, tukaj so klasični merilniki, ki pa povsem v redu delujejo. In tale Daciin infotainment je praktično zelo enostaven, ampak seveda, sej praktično vsi uporabljamo ali CarPlay ali pa Android Auto. Kar se varnosti tiče, pa si prav veliko zvezdic ne moremo obetati, kajti tukaj manjkajo tiste asistence, ki preprečujejo, da bi do nesreče prišle. Ampak upamo vseeno, da si pa Dacia to v tem primeru ne bo privoščila tistega fiaska, ki si ga je privoščila s Springom, ki je pokazal tudi karoserijsko nečvrstost. A je varčen, se sprašujete? Naj vas spomnim, gre za litrski bencinski trivaljni turbomotor, ki ima opravka s kar velikim avtomobilom, z veliko nosilnostjo za 7 potnikov.
menimo, da je poraba 8 litrov kar nekako sprejemljiva v tem primeru. Avto ima sicer samo ročni menjalnik, se pa obeta hibridni pogon naslednjo leto. Clio hibridni pogon, ta bo seveda ponudil tudi samodejni način pretikanja. In ja, ta avtomobil je primeren tudi za takšno makadamsko vožnjo. Ne za terensko vožnjo, za terensko vožnjo ponuja Dusterja, ki ima tudi 4-kolesni pogon, ta je samo dvokolesno gnan, je pa tudi ta Jogger bolj oddaljen od tal, 20 cm je ta razdalja, to je nekako za 5 cm več, kot pa recimo ponujajo večino drugih avtomobilov. Je pa seveda ta višja oddaljenost od tal zelo smiselna, glede na to, da ima ta avtomobil daljšo medosno razdaljo in če bi bil bližje tlom, bi verjetno ta avto hitro nasedel. In 500 meters, turn left onto Dornauskatsee stop. Ta avtomobil so mnogi res čakali. Kazalo je že, da je svet avtomobilizma povsem pozabil na tiste kupce, ki so se pripravljeni odreči nekaterim modernim priboljškom, zato da bi dobili nekaj tistega, kar dejansko pride prav v prostem času in vsakdanu. In Dacia torej zdaj nekako rešuje situacijo in v dobi, ko so avtomobili se močno podražili, je pripeljala pravzaprav praktičen, optimalen avtomobil za manj kot 20 000 evrov. Mobilnost za dostopno ceno Dacia ponuja tudi tistim, ki prostora ne potrebujejo tako zelo kot pa Joggerjeve velike družine. No, tisti bodo verjetno trznili že na manjšega Sandera in tudi Sandera lahko dobite v takšni postolovski izvedbi. Predlagamo, da ga spoznate z vašim naslednjim klikom.